Frekvenca X. Dobar dan, danes pa vabljeni z mano kakih 800 km zahodno v Ženevo na mejo med Francijo in Švico, kamor smo se nedavno pod okriljem znanosti na cesti podali slovenski novinarji. Dva dneva, dve noči vožnje, vmes pa... V minus ena na približno minus 80. Ok, merci. We will not blow up CERN, no. Slišite tole? Tole so podatki. Kaj konkretno počnem zdaj? Najraje odgovorim na to vprašanje z zdaj se pa igram. Natančneje v današnji vdaji vas peljem v edino tovarno antimaterije na svetu med magnete iz superprevodnikov v detektor Atlas 100 metrov pod površjem, v gigantski podatkovni center in za konec še v skoraj čisto nov Science Gateway, znanstveni center in muzej v enem, namenjen obiskovalcem CERNA. Družbo pa mi bo delal tale glas z avtobusa. Drugač pa CERN je zelo specifičen, ker... CERN nima nobenih zunanjih plačanih vodičev, vse vodijo fiziki. Ja, in fizik, ki sicer občasno gostuje v CERNu, je zaposlen na Inštitutu Jožefa Štefana in je sodelavec v evropskem projektu SMEŠ, ki ga vodi Univerza v Novi Gorici. Doktor Tadej Novak, ki ste ga ravno kar slišali, je z menoj, z avtobusa, se je namreč preslikal v studio Vala 202. Za današnjo oddajo pa bo z nami kot strokovni komentator slišanega. Tadej, dobar dan, živjo, najprej, da si bomo na jasnem. Kaj točno je CERN, zaradi česa je zanimiv? Dobar dan. Ja, CERN je Evropska organizacija za jedrske raziskave. Za nas je pa še posebej zanimiv zaradi tega, ker je tam največji pospeševalnik delcev na svetu, ki se imenuje Veliki hadronski trkalnik. Velik je 27 km in trenutno ni večjega nikjer druge na svetu. In da si lažje predstavljamo, kako velika organizacija je to, koliko recimo sodelavcev, gostujočih in redno zaposlenih znanstvenikov deluje tam? Ja, vse skupaj na pospeševalniku deluje približno 15 tisoč sodelavcev. Dejansko je zelo malo od teh zaposlenih na inštitutu. Večina nas tja hodi kot gostujoči raziskovalci, ki nas pošljajo matične organizacije iz celega sveta. Pa je to mogoče recimo vse to predvoriti v kakšne recimo številke, kar se tiče denarja? Ne? Mnogi se sprašujejo, koliko CERN pravzaprav stane na leto približno. Je to mogoče s čim primerjati? Ja, CERN stane kar veliko, približno milijardo evrov samo za delovanje laboratorija in pospeševalnikov. Na leto. Na leto. Potem pa še slaba polovica tega za vlaganje v nadaljnje raziskave, planiranje naslednjih pospeševalnikov. In to bi lahko primerjali, ne vem, recimo z veliko ladijsko križarko, na primer. Ja, letošnje leto je sicer v znamenju 70-letnice delovanja CERNA in pa aktualno za nas Slovence končne faze tega, da postanemo stalna članica te mednarodne znanstvene organizacije. In prva postojanka, kamor vas zdaj le peljeva, je sinhrociklotrona, sem prav povedala. Ja. Ki je bil v bistvu prvi pospeševalnik v CERNu. In če se ustaviva pri 70-letnici davnega leta 1954, se je vse skupaj začelo v času, ko se je Evropa komaj pobirala na pogorišču druge svetovne vojne. Mislim, to se je začelo po drugi svetovni vojni kot nek model sodelovanja po vojni, da se v Evropi spet vzpostavi neka vrhunska znanost, ne? Ki je pač med vojno pač večino ljudi je pobegnal, velikih ni bilo več. Tako da to so s tem namenom takrat to zavestno ustvarili. Med drugim je bila tudi Jugoslavija ustanovna članica. Ne? Žal je potem izstopila relativno hitro, zaradi mojem menenju političnih razlogov. Tole je bil še en fizik osnovnih delcev, ki ga boste podali še kar nekajkrat slišali, dr. Andrej Gorišek. Tedaj zate pa vprašanje, kako napreden in vizionarski je bil CERN tedaj pred 70 leti? Naprimer, na eni od razstavnih sten v muzeju, kjer je zdaj sinhrociklotron, sem naprimer prebrala, da je bil prvi mobilni telefon v svetu narejen potem, ko so imeli v CERNu že tri velike pospeševalnike. Meni se zdi najbolj pomembno to, da sam inštitut ni pripadal nobeni specifični državi, da je bil že v osnovi ustanovljen kot mednarodni center. Po drugi strani pa so že v petih letih od ustanovitve lahko zgradili dva zelo pomembna pospeševalnika, ki sta bila za tisti čas zelo konkurenčna z ostalimi inštitucijami po svetu.
Seul un laboratoire bien équipé attire les physiciens expérimentateurs, évite la dispersion des talents européens et suscite l'apparition des forces latentes. This pioneering machine consisted of a string of 5,176 magnets and 128 cavities to accelerate electrons and their antimatter counterparts and guide them into collision at close to the speed of light. When the World Wide Web was invented, we offered it. I would like to add my congratulations to everybody involved in this tremendous achievement. 2, 1, be most stable. Začnimo pa v najbolj razborljivem delu, detektorju Atlas. A gremo? Ja. Čelada na glavo, zakaj? Mislim, to je tako kot gradbišče. Pino. Zdaj smo na 0 metrih, ne? Ja. Šli bomo pa na enih minus 82 ali minus 80. Kako hitro pa bomo dol? Hitro. Ne prehitro. Ja, Atlas je res velik. Dolg je približno 46 metrov, valjaste oblike s premerom 25 metrov. In vse skupaj je približno 7000 ton. Deluje kot neka taka tridimenzionalna kamera z več kot 100 megapiksli in z njo posnamemo, ko se zgodi trk delcev, kaj leti iz detektorja. Meritve na to lahko porabimo za več načinov, naprimer zelo natančne meritve fizikalnih zakonov, ali pa, da iščemo nove delce, kar je pa še posebej zanimivo. Zdaj, trenutno je ta velika stvar, ki je v bistvu bila najtežji del, ko smo ga notri spravili. Meni se di, da so rabili vrata od same hale zgoraj povečati malo, pa dodatne žerjave so mogli pripeljati iz neke ladjedelnice, da so lahko to not spravili, ko je najtežja stvar v enem kosu, ko smo jo dali pod zemljo. Ja, detektor Atlas je sestavljen iz več sklopov. Imamo najprej dva sistema zelo močnih magnetov, da se pot nabitih delcev v detektorju ukrivi. In to je zelo pomembno, ker recimo, ko jih sledimo s sledilnimi detektori, lahko iz tega potem izmerimo gibalno količino teh delcev. Zelo pomembno je pa, da vemo še, kakšna je energija delcev in to naredimo s posebnimi detektori, tako imenovanimi kalorimetri, kjer te delce res probamo ustaviti. Na koncu pa tisti delci, ki letijo še ven, to so naprimer mioni, to so taki posebni delci, zelo podobni elektronom, malo težji, ti ne interagirajo tako zelo močno in zato za njih rabimo posebne detektorje, ki so na zunanji strani Atlasa. Pri teh razpadih, ko jih imamo, tipično dobimo, te končne produkte so tipično leptoni, ko so recimo elektroni, mioni, ali pa hadroni, ko so recimo kakšni pioni in mi moramo pogotoviti, kaj so te delci, da jih v bistvu iz teh črepin, ki nastanejo iz tistih stvari, ko so nastale v središču Atlasa, sestavimo nazaj tisto, kar je res nastalo. Ne? In njihovo delo ni le visoki svet računov in pa številk, pač pa tudi zelo praktično. Če se spomnimo, kakšno izboljšavo za noter, to moramo itak pozabiti, ker ne pridemo zraven več, ampak za tam v zunaj smo pa nadgradili marsikaj. Ne? In takrat je treba pa zlesti čist notri v eksperiment. Ne? Tam je pač višina stropa, je približno, ne vem, kakšen meter, 20 ali pa meter recimo in pač tam čez neke aluminijaste tramove se do tja prikopljaš, pa ali pa pač moraš zamenjati kaj ali pa zašaufati. Letos bo 12 let, kar so odkrili Higgsov bozon. Kaj pa zdaj? Takrat, ko so gradili LHC, veliki hadronski pospeševalnik in eksperimente, ki so na nek način bili narejeni za to, da bojo našli Higgsa. Ne? Ampak kje bo Higgs, točno se ni vedlo. Ampak vedlo se pa je, da je tam okoli nekje. Ne? In so ga tudi, potem smo ga tudi relativno hitro našli. Ne? Zdaj, za kakšne očitne stvari naprej, da bi bile tako jasne, ko so bile takrat, jih ni. Ne? Ampak je pa veliko stvari, ki jih ne razumemo. Ne, ne razumemo, kaj je to temna snov. Tudi temno snov lahko poročujemo na takih eksperimentih, kot je Atlas. Ne? Ja, v bistvu je zelo težko reči, kaj sledi. Obstaja še zelo veliko neodgovorenih vprašanj. En primer je recimo masa nevtrinov. Nevtrini so zelo posebni delci, ki jih ne zaznamo praktično z nobenim detektorjem. Morajo biti zato zelo posebni detektori. Po drugi strani pa vsako sekundo skozi nas leti na tisoče teh delcev, ker z nami praktično ne interagirajo, letijo naprej skozi zemljo in na drugi strani ven in to je to.
In nobena stvar ne govori o tem, da bi morali imeti maso. Po drugi strani smo pa maso izmerili in zdaj imamo veliko teorij, zakaj bi ta masa lahko bila neničelna, in iščemo potem nove delce, ki bi to lahko razložili. Ampak na žalost ne vemo za poseben specifičen delec, ali ta delec res bo obstajal ali ne. Za Higgsov bozon smo nekako pričakovali, da bo, za vse ostalo pa je zdaj odprto in v bistvu moramo poskusiti čim več različnih teorij, da bi lahko našli nove delce. Torej, pravzaprav iščete še neodkrite, niti nezamisljive delce, nekaj, kar sploh danes ne veste, da obstaja, lahko nekje v temi, bom rekla metaforično, naletite na to. Ja, tako je. Običajno dobimo od teoretičnih fizikov nekakšne namige, kaj bi lahko iskali, lahko pa kar direktno gledamo izmerjene podatke iz detektorja, in če se nekaj ne ujema, je lahko to znak neke nove fizike. Od tu pa gremo zdaj v prostor, kjer je ponavadi najbolj napeto, ko zaženejo veliki hadronski trkalnik. Na štirih točkah v trkalniku so območja, kjer nastajajo trki, tam se žarki srečajo, no na eni od teh točk smo se ravno kar ustavili, tam je bil detektor Atlas. No, zdaj so nas pa pripeljali v povsem drugačno sobo, kjer lahko vidimo res enormno število računalniških zaslonov, zbranih na nekakšnih otokih, postavljenih torej v kroge, recimo po 50 računalniških zaslonov, in seveda pred njimi sedijo strokovnjaki. Danes ni tako polno, ampak tukaj zaženejo protone, takrat pa se zbere množica ljudi, ki sedi za temi ekrani. Ja, znašli smo se v kontrolni sobi, kjer nadzorujejo čisto vse, kar se dogaja na velikem hadronskem trkalniku. Sometimes the people even loudly say, yes, we did it. And then they go through the acceleration. Tudi tu se je že slišalo vzklike navdušenja, ko uspe nov zagon pospeševalnika. Prostor je čisto tak, kot tisti, ki ga običajno vidimo ob izstrelitvah raket, na primer, le da tu sedijo ljudje, ki spremljajo stanje pospeševalnika, trke, hlajenje, napajanje z energijo, detektorje. Svoj rezervni prostor tu ima celo CERNova gasilska brigada. Rende Sterenberg, I'm Dutch. And I'm the head of the operations group here at CERN. Rende Sterenberg, eden od glavnih nadzornikov v kontrolni sobi, je v CERNu znan kot tisti, ki pritisne na gumb za vnovični zagon velikega hadronskega trkalnika, vendar poudarja, to ni čisto res, to ni vse, kar seveda počne, vsekakor pa obstaja več kot ena tipka za zagon velikega hadronskega trkalnika. We can accumulate up to 2800 packages of protons. We call them bunches. Ko trkalnik zaženemo, van pošljemo do 2800 gruč protonov v eni smeri in prav toliko v drugi. Vsaka od njih vsebuje po 150 milijard protonov. Gručamo protonov, nato povišamo energije in ju usmerimo druga v drugo ter zelo zožimo mesto trka. Razen na točkah trka, gruči namreč tečeta v ločenih žarkovnih ceveh. At some point you have a bunch of 150 billion protons coming from one side towards this experiment. And another one to the other side. So 150 billion protons against 150 billion protons. Na neki točki se sreča 150 milijard protonov z ene strani in prav toliko z druge, a v resničnosti jih med temi med sabo trči le 50 ali 60, saj je mesto trka še vedno zelo veliko v primerjavi z njihovo velikostjo. Vsi ostali gredo naprej. Again, only 50 or 60 will collide and they continue. Tadej, ko delci v pospeševalniku trčijo, nastanejo sekundarni delci in tu pride na vrsto detektor. Ja, tako je. Z detektorjem poskušamo izmeriti vse sekundarne delce in potem upamo, da bo kateri izmed teh 50 trkov za nas zanimiv. Že verjetnost, da dobimo Higgsov bozon, je zelo, zelo majhna. Da bi pa našli še nek nov delec, je pa to še enkrat toliko manjša kot za Higgsov bozon, tako da res rabimo veliko, veliko trkov. Zdaj je ta pospeševalnik dolg 27 kilometrov. V načrtu oziroma v zasnovi pa je, da bi se podaljšal oziroma da bi gradili novega. Kakšnega in kako realno je to? Ja, gradili bi približno 90 kilometrov dolg pospeševalnik. Pod zemljo, ne? Pod zemljo, tako je. Bil bi dejansko še malo bolj pod zemljo, ker bi moral iti pod Ženevskim jezerom. Zdaj, kako je pa to realno? Mi si ga želimo, študije so že dosti naprej in v naslednjih dveh letih bi se lahko že odločali, ali ga bomo zgradili ali ne. Then we run the LHC for about
9 months per year. Veliki hadronski trkalnik deluje 9 mesecev na leto, noč in dan, ob koncih tedna. Magnete je treba ohranjati hladne, obliva jih 150 ton tekočega helija in to stane. Zato so neprestano v uporabi. Nadzorni center je v tem obdobju ves čas operativen. The 11th of March we're going to inject the first beams in the LHC again to recommission the machine. 11. marca bomo v LHC poslali nove žarke protonov, trkalnik bo deloval do konca oktobra. Prihodnje leto bomo vse skupaj še enkrat ponovili, konec novembra pa bomo napravo ustavili za 3 leta in jo povsem prenovili. V 3. letu prenove bomo naprave znova postopoma vključevali in preverjali. Make sure that the magnetic fields can go high enough in order to accelerate the beams and guide the beams again. Mi pa nazdaj v kontrolno sobo. Največ pozornosti v kontrolni sobi prejme polica na skrajnem desnem robu. Ob steni se stiska nekaj 10 steklenic vina, praznih seveda, in za aperitiv najprej postrežejo tole. So this is the first beam through Atlas, one of the big experiments of the LHC. And this was really the very first particles going through and we celebrated that and they came with this bottle. And you see that tale steklenica zastopa prvi uspešno poslan žarek skozi detektor Atlas. To smo proslavili z njo. In vsak nov uspešen zagon smo proslavili s posebno steklenico vina. Če ošvrknete vse te steklenice, najbrž pomislite, da tu sedi kopica alkoholikov, kar sploh ne drži. Tule vidite 15 let zgodovine in če zdaj to delite s številom steklenic, ni več tako veliko. So if you divide the number of bottles by 15, it's not so much. It's not so much. But I can assure you, we drank a bit more than those. Tadej Novak, zdaj pa k magnetom. Zakaj pa so ti pomembni v celotni zgodbi? Brez magnetov bi za nas bil pospeševalnik neuporaben. Magnete rabimo, ker je LHC oziroma veliki hadronski trkalnik krožni pospeševalnik in z magneti ohranjamo protone v obroču, da nam ne pobegnejo. Prej smo govorili o 150 milijardah protonov, ti dejansko v pospeševalniku ostanejo tudi do 24 ur, tako da je res pomembno, da nam ne pobegnejo. So here you're in the large magnet facility. So this is really the place where one of the key technologies that we use for our accelerators is being built. So my name is Salop Markus. So right now I have the role of deputy project leader for the high luminosity upgrade. Tole je Avstrijec Markus Cerloid, je eden od odgovornih v tovarni magnetov v CERNu, kjer kot praviš Tadej pripravljajo ključne gradnike za pospeševalnike. Now here we build very particular magnet and these are superconducting magnets. Tukaj pripravljamo zelo posebne magnete. Gre za superprevodne magnete, ne gre torej za običajne magnete na osnovi bakra, ampak uporabljamo superprevodne materiale, da bi na tak način ustvarili višje magnetno polje. Naš cilj je, da bi delce trkali ob višjih in višjih energijah, za kar pa potrebujemo tudi vse močnejše magnete, da jih ti zadržijo na predvideni poti. Superprevodni magneti so zmožni usmerjati 100-krat močnejši tok kot standardni magneti. A vse ima svojo ceno. Superprevodniki lahko delujejo le pri zelo nizkih temperaturah, torej pri približno minus 270 stopinjah Celzija, kar je le 2 stopinji nad absolutno ničlo. Zato so vsi ti magneti v pospeševalniku med delovanjem obliti s tekočim helijem. V velikem hadronskem trkalniku superprevodne materiale uporabljajo že več kot 20 let. Trenutno pripravljajo magnete na osnovi novih generacij superprevodnikov. Ob tem nam je Markus pokazal prerez takšnega magneta. Now the superconducting material you see actually in here, so these are the coils that are being built. And it's very difficult to see, but you see the difference between a pure copper block. Bakar je to, temno rdeče, to sivo pa superprevodnik. Gre za kotlas tanka vlakna, ki so vdelana v bakar. And this type of cross section can carry more than 14,000 amps.
Tak prerez magneta lahko prenese več kot 14 tisoč amperov, to je 10 tisočkrat več, kot zmorejo prevodniki, ki jih imate doma. To so velike prednosti superprevodnikov, pri čemer pa na drugi strani porabijo ogromno energije za njihovo ohlajenje. Najbrž si lahko predstavljate, da niti malo ni enostavno ohranjati več 100 ton tovrstne opreme pri nekaj stopinjah nad absolutno ničlo. V tovarni imajo polne roke dela s pripravo magnetov za omenjeno drugo fazo prenove, ki se bo začela leta 2026. Takrat bodo napravo izklopili za 3 leta, v tem času bodo popolnoma zamenjali in nadgradili več kot 2 kilometra magnetnih delov v pospeševalniku. So High Luminosity Project, we have a budget of roughly 1 billion euros. Prenova bo CERN stala 1 milijardo evrov, četrtina od tega bo šla le za nadgradnjo in proizvodnjo magnetov. Izdelali bomo približno 100 magnetov različnih velikosti in zdaj si lahko izračunate, kako drage so te stvari. A treba je poudariti, da so tovrstne raziskave tudi odskočna deska za nadaljnje aplikacije. Magneti so zelo uporabni v medicini, pa v letalski industriji. Airbus tako pripravlja prototip električnih letal prav na osnovi superprevodnikov, ki smo jih razvili pri nas. The idea would be to use these novel superconductors to do that. So they are already doing type tests with that. So there is many, many spin-offs that come out of the development of these new superconductors as well. Superprevodni magneti imajo tudi to slabo lastnost, da jih je zelo zapleteno popraviti. Superconducting magnets are very nice devices to get to higher performances, but due to the way that they are built, they are also much more difficult to repair. So if indeed... Če se pokvari superprevodni magnet, kar se je v preteklosti nekajkrat že zgodilo, traja popravilo občutno dlje časa. Treba jih je segreti, izsesati tekoči heli in tako naprej. Če se pokvari običajen magnet, potrebujemo za popravilo od 3 do 4 dni. Če ima okvaro superprevodni magnet, pa od 3 do 4 mesece. Has a failure, it takes 3 to 4 months to exchange it. X. Po tovarni magnetov, kjer sicer redko odprejo vrata javnosti, pa zdaj v podoben ali pa še bolj hrupen prostor. Slišite tole? Tole so podatki. Tadej, kje pa smo zdaj to, v tem hrupu? Sedaj smo v podatkovnem centru, za nas je zelo pomemben, ker vsi podatki iz detektora najprej končajo tukaj. Tam se rekonstruirajo in obdelajo in dobimo iz njih že dejansko posamezne delce in te delce lahko kasneje analiziramo. Seveda pa tudi shranimo te podatke v podatkovnem centru, tako surove podatke kot rekonstruirane, zato da so nam na voljo tudi kasneje. Simone Campana from CERN IT. I am the responsible of the WCG collaboration. And if those data are... Po podatkovnem centru CERN-a nas je vodil Simone Campana. Če imajo podatki potencial, jih preusmerijo sem, kjer se začne naše delo. LHC ustvarja res ogromno podatkov, ti nastajajo na vsakih 25 nanosekund. Govorimo o 40 milijonih trkov na sekundo in pri vsakem od njih nastajajo podatki. Velika večina teh podatkov ni zanimivih za nadaljne raziskave. Tiste, ki so atraktivni za nas, pa shranimo. Čeprav se bo slišalo zastarelo, jih še vedno shranjujemo na kasete, ki so tudi dan danes še vedno najbolj zanesljiv način hrambe podatkov. Cassettes, which are even today the most reliable way of storing data for a long-term archive. V podatkovnem centru deluje 100 tisoč strežnikov. Kot vemo, so strežniki danes zelo kompleksne zverine iz ogromno jeder, a da povem zelo poenostavljeno, kar sem slišala tam. To je toliko, da bi lahko z njim v CERN-u istočasno poganjali 500 000 aplikacij hkrati. This is a the part where we have all our tape storage, because you asked the tape, I start with tape. Ja, zdaj smo sestili v jedrno srce tega podatkovnega centra, kjer res lahko se sprehajamo med ogromno, ogromno bloki procesorjev. Tako je glasno, da pravzaprav nič ne slišim. Now, of course, if I tell you the volume of this data, you will laugh. Because I think in the experiment where I was working... Če vam povem, koliko podatkov hranimo iz najzgodnejšega obdobja delovanja trkalnika, ko je v njem deloval njegov predhodnik, eksperiment LEP, se boste smejali. Skupen obseg podatkov iz tistega približno 11-letnega obdobja je 4 terabajte.
Za primerjavo, samo lani smo na velikem hadronskem trkalniku ustvarili več kot 100 petabajtov podatkov. Rad poudarim, da nismo še nikoli izgubili podatka, za katerega si ne moremo privoščiti, da bi ga izgubili. Hkrati sinhrono teče ogromno procesorjev, ki tudi potrebujejo ogromno megavatov električne energije. How much electricity is needed to run this facility? An excellent question. So this building, the whole building has a consumption of about 4 megawatts. Celotna stavba konstantno porablja 4 megavate električne energije. To je zgornja meja naše kapacitete in to je približno toliko, kot je hkrati porabi skoraj 10 tisoč gospodinjstev. Prav zato smo trenutno v sklepni fazi priprave novega podatkovnega centra, ki je precej blizu, le streljaj čez mejo. Gre za veliko večjo stavbo kot je ta, imela pa bo kapaciteto 12 megavatov. Za 1 megavat energije, ki jo uporabljamo za napajanje naprav, gre dodatnih 45% energije za njihovo hlajenje. In this building for 1 megawatt of energy that we use to power the machines, another 45% of that we need to use it to cool it down. So we have a PUE factor, a power usage effectiveness of 1.45. Simone Campana nam, ko smo spet ob človeku prijaznejši zvočni kulisi, pokaže tudi računalnik, na katerem je Tim Berners-Lee ustvaril svetovni splet. From Tim Berners-Lee. So this is exact machine that he used? Yeah, that's exactly the first one of the first two web service. Yeah. Ja, v 80-ih letih prejšnjega stoletja so v CERN-u raziskovali načine, kako bi delili te svoje rezultate z drugimi fiziki in raziskovalci. In Tim Berners-Lee je bil zato zadolžen in je takrat razvil prvi spletni strežnik, prvo spletno stran in tudi prvi spletni brskalnik. Lani pa smo praznovali 30 let od tega, ko je CERN to dal v splošno uporabo, na voljo vsem in mogoče ravno zaradi tega se je to tako razširilo in da dan danes lahko uporabljamo recimo socialno mrežje in drugače mogoče brez CERN-a jih sploh ne bi bilo. Torej se je tam rodil svetovni splet. Tako je. Zdaj pa gremo še v eno izjemno zanimivo halo, kjer pa pridete na račun oboževalci Dana Browna in pa vsa tista večina, ki CERN pozna zaradi Toma Hanksa. Obiskali smo namreč tovarno antimaterije. Na začetku je vse skupaj delovalo kot ena mizarska delavnica, zdaj pa gremo v malo večji prostor. Wow, polno žic, poskusov, eksperimentov nastavljenih, skratka približno 50x50 metrov veliko poslopje, polno najrazličnejših eksperimentov. Tadej, kakšno vlogo pa ima antimaterija v CERN-u? Čeprav razumem, je to edini prostor na Zemlji in v znanem vesolju, kjer si lahko priskrbite nekaj antimaterije. No, v bistvu, če smo natančni, lahko dobimo antimaterijo tudi na Zemlji, sicer v radioaktivnih razpadih, na Zemljo pa prihaja tudi iz vesolja, ampak težava je, da je tega zelo malo in nekontrolirano. Da pa to res kontrolirano pridobimo, pa to seveda lahko samo v CERN-u, ampak ja, ne v na velikem hadronskem trkalniku, ampak v posebni tovarni antimaterije. In v zelo elegantni razlagi smo se iz popolnih nepoznavalcev antimaterije prelevili do vsaj navdušencev ob pomoči Michaela Dozerja. So I'm Michael Dozer, sorry. I'm a research physicist here at CERN for the last 30 years. Maybe I should just mention this because it's slightly relevant to you. My father's family has ties to Slovenia from Kranjska Gora. No, kot ste slišali, je Michael Dozer s kariero raziskovalca prepotoval pol sveta, ob čemer pa ima po očetovi strani sorodnike prav v slovenski Kranjski Gori. Here these are experiments that are completely at the opposite end of CERN in terms of energy. Normally at CERN you go to very high energies to discover new physics. We're going to very low energy to discover new physics. And the reason why we're doing that is to answer a very simple question, and that is why the universe is not empty.
Tukaj so eksperimenti, ki so stališča energije na povsem drugem delu spektra, kot naprimer veliki hadronski trkalnik. Običajno govorimo o zelo velikih energijah, s čimer skušajo odkriti novo fiziko, mi pa smo v območju zelo nizkih energij. In zakaj to počnemo? Da bi lahko odgovorili na zelo preprosto vprašanje, zakaj vesolje ni prazno. Ker če se pomaknemo nazaj vse do trenutka velikega poka, ko se je vsa energija poka pretvorila v snov, smo tedaj vedno dobili pare delcev in antidelcev, ki so nastali v istem času. Antidelec je zrcalna podoba delca, ima popolnoma enake lastnosti kot delec, a nasproten naboj. Negativno nabiti elektron ima tako antielektron, ki izgleda enako, ima enako maso, enako življenjsko dobo, enako visok naboj, a z nasprotnim predznakom. Vesolje naj bi imelo, potem kar vemo, enako količino materije in antimaterije. A če pogledate vesolje, kot je trenutno, vidite, da to ne drži. Trenutno je v njem le materija, nobene antimaterije, izgubilo se je torej pol vesolja. A ne vemo, zakaj, kar je kar malo nerodno. Najboljši model, ki ga imamo trenutno, to pojasnjuje s tezo, da je bilo že z početka majhno neravnovesje ali majhna razlika med materijo in antimaterijo. Ne vemo točno kje, pogledati moramo povsod. Če to drži, je bilo ob velikem poku proizvedene nekaj več materije kot antimaterije, preostala materija. Materija in antimaterija sta se izničili in proizvedli svetlobo, kar zdaj zaznavamo v obliki kozmičnega mikrovalovnega sevanja v ozadju, preostanek pa sestavlja vse, kar vidimo – galaksije, zvezde, Zemljo, nas. And the leftovers is what constitutes everything that we see. The galaxies, the stars, Earth, us. Smo torej preostanki tega majhnega neravnovesja, za katerega še vedno ne vemo, ali drži in ali je res obstajalo. In do odgovorov na to se skušajo v CERN-u dokopati z raziskavami antimaterije. So, in order to study something very precisely, you need of course to make it. In ker na svetu ni antimaterije, jo moramo najprej proizvesti, jo ujeti, vsa nadaljna opazovanja pa so zelo dolgotrajna. Prav zato potrebujemo zelo počasno antimaterijo in to je naša naloga. Tukaj antimaterijo proizvajamo in jo nato upočasnjujemo na temperaturi le drobec stopinje nad absolutno ničlo. Ja, in seveda sem ga morala vprašati, če je knjiga Angeli in demoni pri trditvah o antimateriji točna. The antimatter normally between the public is known because of Dan Brown and Absolutely, Angels and Demons. Yes. And is there any accuracy about the antimatter in that book? So the accuracy of Dan Brown's Angels and Demons is where if you had 1 gram of antimatter, you could blow up the Vatican. Ja, če bi imeli gram antimaterije, bi lahko razstrelili Vatikan in tu se zgodba konča. To je edini fizikalno relevanten podatek v tej knjigi. A da bi dobili gram antimaterije, bi pri kapaciteti proizvodnje, kakršno imamo v CERN-u, potrebovali milijardo let. A še pri tem bi morali o proizvodnji tudi vso ujeti, kar še zdaleč ni preprosto. V realnosti tega še do pred kratkim nismo bili sposobni, danes pa lahko ujamemo le nabite delce. In če imate le nabite delce, se med seboj trkajo in je nemogoče nabrati nakup gram nabite delcev. Tudi če bi lahko naredili recimo gram antiprotonov, nam še vedno ne bi uspelo, da bi jih ujeli. Možnost za to je še od 1000-krat do 1000000-krat manjša. To make, slow down, catch and transport that much antimatter. Tako da ne bodo razstrelili CERN-a. We will not blow up CERN, no. Which is a good thing. Tadej, si ti morda bral Angele in demone? Ja, sem, ampak še preden sem študiral fiziko, mi je bilo pa že takrat kul, da se je dogajalo v CERN-u, ker je bilo to nekaj posebnega, pa mogoče tudi malo misteriozno zame tisti čas. Tako od te zelo informacijsko nabite audio ture po CERN-u, pa zdaj na hitro zavimo še v Menzo. I think it's very interesting in terms of the just composition of the amount of people that come together. Oziroma v kavarno, ki pa je tudi fenomen sama po sebi. Zakaj? Ja, ta glavna restauracija v CERN-u je res velika. Sprejme približno 1000 ljudi naenkrat
In lahko si predstavljaš, da je običajno kar gužva. Ja, sem izkusila to že dvakrat, ja. Je pa po drugi strani tam res zanimivo, ker lahko srečaš najrazličnejše ljudi. Praktično večina Cerna pride tja, imamo še druge restauracije, ampak ta je res glavna. Še upokojeni raziskovalci kdaj radi pridejo in se podružijo s svojimi bivšimi sodelavci oziroma tudi mlajšimi njihovimi nasledniki. Ja, je kot nekakšen forum, ne? In čisto takole mimo grede sem se tudi sama ustavila ob mizi mednarodno zelo pisane četverice. Carlo. Johannes. Tomohiro. Louis. What is special is we're like thousands of people who do the exact same little thing. It's great to have all these physicists in like one place. Where do you come from? I'm from Canada. Colleagues, where do you come from? Italy. You? I'm from Austria. And you? I'm from Japan. Ja, kot ste slišali, za mizo so sedeli Kanačan, Italijan, Avstrijec, Japonec, ki pravijo, da je v CERNu res ogromno ljudi iz neverjetno veliko držav in da se tudi na tak način pilijo v misiji, kako najti skupen jezik, skupne rešitve. Pa še beseda, s katero bi zgoščeno prikazali CERN. Takole pravijo. And I would say hard work, that's two words. Collaboration, yes. Ja, trdo delo, sodelovanje, kaj pa tvoja beseda? Uf, zelo težko se odločim za eno specifično besedo, mogoče še najbolje skupnost nas vseh fizikov. In del te skupnosti so tudi Slovenci, zdaj pa znova nazaj k Andreju Gorišku. Fizikov osnovnih delcev kot takih nas je recimo enih 50, 40 do 50 in približno polovica od teh je povezanih s CERNom. Kot slovenska skupina smo povezani z Atlasom. Študentje in sodelavci delajo na raznih analizah. Poskušamo se usmeriti v podobne analize, tako da imamo neke sinergije med sabo, med posameznimi analizami. Zraven se pa ukvarjamo še z različnimi detektorji. Predvsem smo vpeti v Atlasovem notranjem detektorju, iz tistih delov, ki so narejeni iz silicija in diamantnih senzorjev. Vi z Marcem dobite prav posebno funkcijo v okviru detektorja Atlas. Zakaj točno boste zadolženi? Po angliško se temu reče run coordinator. To pomeni, da bom zadolžen za dnevno funkcioniranje Atlas detektorja. To se pravi, v teh dveh letih bom mogel skrbeti, da bo v vsi te podatki, ki jih dobimo v Atlas, da bojo lahko nemoteno zajeti in da jih bomo zelo učinkovito lahko zajeli in tudi potem pač iz tega naredili neko analizo fizikalno in objavili članke, mogoče našli kakšnega novega Higgsa ali kaj drugega. Charlotte Varakavle, direktorica za mednarodne odnose v CERNu, je ob tem zelo zadovoljna z logo Slovenije v organizaciji. Datum, ko bomo postali polnopravna članica, je po njenem zelo blizu. To potrjuje tudi delegacija iz CERNA, ki se je prav ta teden oglasila v Sloveniji. So there's no fixed date. This is a process that takes time. There are certain procedural steps that need to be taken. Za zdaj ni točnega datuma. Ta postopek traja nekaj časa, saj je treba zadovoljiti vsem kriterijem. O vstopu države razpravlja svet, a za Slovenijo, to lahko potrdim, prihaja do zadnje faze postopka. Sodelovanje s Slovenijo je bilo vedno zelo dobro. A strong tradition of collaboration, strong history of working closely together. Kaj pa nam prinaša to polnopravno članstvo? In terms of the membership, like why be a full member? This is because this is the most unique table of fundamental research in the world and it's a To je posebna skupna miza najbolj elementarnih raziskav na svetu, ki pa se ji ne more pridružiti vsak. Slovenija bo s tem dobila možnost, da sodeluje pri odločanju o eni od najbolj unikatnih raziskovalnih organizacij na svetu. Za to mizo zdaj sedi le 23 članic. Kot pridružena članica ima Slovenija že zdaj možnost, da v CERNu pridobi delovna mesta za svoje raziskovalce in državljane in ima možnost sklepanja pogodb za industrijo. A ko država postane polnopravna članica, tukaj nima več omejitev. It's also possible to bid for contracts. Slovenian industry is very strong, so that's also an opportunity. As an associate member, there's a ceiling on that. There's no ceiling when you're a member state. S tem, da bomo postali polnopravni člani, se nam odpira pač dodatne možnosti, tudi za recimo slovensko industrijo. Mislim, ima potem več možnosti, manj omejitev pri sodelovanju z CERNom. Slovenski znanstveniki, tisti, ki bi si recimo želeli zaposliti v CERNu kot pač
ali pa inženjeri, ali pa tehniki, ali pa administrativni kader, ki bi želel delati v CERN-u, lahko dobi tudi službo v CERN-u, veliko lažje, in lahko dobi tudi službo za nedoločen čas. Trenutno smo pač v tem, da smo omejeni za službami, ki so časovno omejene. S Charlotte Varakaule sem govorila tudi o zelo natančno domišljenem komuniciranju znanosti, ki ga je zaznati tako rekoč na vsakem koraku. Moja izkušnja je taka, da ga pravzaprav ni bilo sogovornika med našim obiskom v CERN-u, ki ne bi bil odličen komunikator. I think for the organization there was a bit of a watershed with the discovery of the Higgs. With the discovery of the Higgs, CERN became a household name in a way that it hadn't been before. Največji prelom je predstavljalo odkritje Higgsovega bozona. S tem smo postali znamka, prepoznavno ime. Naš modus operandi je že od začetka v odprtosti in deljenju znanja in ključna pri tem je komunikacija. Zelo radi odpremo svoja vrata, tudi nenavadnim željam. Poslužujemo se orodji, ki so popularna v določenem času. CERN je zelo hitro postal prepoznaven in aktiven na družbenih omrežjih, zlasti naš X, nekdanji Twitter, je zelo dobro poznan. Konstantno preizkušamo nove platforme komuniciranja, nova družbena omrežja. Zadnje čase pa se naš fokus premika k vključevanju ljudi na kakršenkoli način in ne zgolj razlaganju in informiranju. Moving constantly to then try out different platforms, move to different platforms. I think there we're not unique, but there's a focus on engaging rather than just telling. Ampak je v bistvu, ne, CERN in ta veja fizike kar fenomen, ne, da ste izjemno dobri mojstri PR-a, bi rekla. Ker ti razumeti Higgsov bozon pa fiziko osnovnih delcev je res, kot praviš, izjemno, izjemno težko, pa vendarle uspete s tem pritegniti pozornost svetovne javnosti, ljudje v trumah pravzaprav prihajajo v CERN. Ja, mogoče je posebnost tudi ta velikost. Ljudje imajo radi stvari, da lahko rečejo, jaz sem bil pa na nekem največjem, najboljšem, in mogoče tudi zaradi tega ljudje radi pridejo v CERN, po drugi strani je pa to nekaka potrditev, da je vseeno to, kar delamo, zanimivo in da nekak si naredimo dosti reklame, da ljudje vejo o nas in mogoče nam bo to tudi pomagalo v prihodnje, da lahko skredimo nov pospeševalnik. Ja, in prav plat odličnega komuniciranja znanosti smo lahko izkusili ob obisku centra Science Gateway, čisto nove pridobitve za najširšo javnost. Kaj konkretno počnem zdaj? Najraje odgovorim na to vprašanje z zdaj se pa igram. Kot se je izrazila komunikatorka znanosti, sicer pa fizičarka doktorica Anja Kranc-Horvat, je Science Gateway Center nekakšen hibrid centra znanosti in pa muzeja. V resnici je nekakšen preplet obojega. Imamo seveda en del interaktivnih eksperimentov, kjer lahko obiskovalci sami nekaj raziskujejo, vidijo, kako se te stvari obnašajo. Po drugi strani imamo pa tudi nekaj CERN-ovih objektov, različnih stvari, ki so dejansko bile uporabljene, bodi si kot prototipi, bodi si v dejanskih raziskavah in si lahko gledamo, kako te stvari zares gledajo. Tako da je res neka mešanica muzeja in interaktivnosti. In se mi zdi, da je ravno v tem območju tukaj, ko smo zraven CERN-a, dobro imeti ta stik med nečem, kar je zelo blizu ljudem lahko, in nečem, kar je sicer mečkano daljeno, ampak vsem vidimo to realno sliko. In to je bil tudi glavni cilj Science Gatewaya, da najdemo ta lep preplet med enim in drugim. V Science Gatewayu, ki ga je zasnoval italijanski arhitekt Renzo Piano, lahko res vidite marsikaj. V domišljenih postavitvah spoznate CERN sam, zgodovino vesolja in pa čudesa kvantne fizike. Obisk centra je brezplačen, v njem pa lahko z malo sreče naletite na CERNove znanstvenike, ki tam delajo kot prostovoljci. Ob interaktivni razstavi se lahko udeležite tudi znanstvenih šovov, pa filmskih projekcij, vodenih eksperimentov v laboratoriju, kot je bil na primer tale, ko smo s pomočjo megličnih komor lovili delce. Wow. Wow. To je wow. Tako pero. Celo tako se je odbil. Wow. Yes. Jaz sem si dala na roke zaščitne rokavice, vzela pladen iz stiropora in naložila tri kose suhega ledu.
Mi pa smo uporabile plastične rokovice iz lateksa, ki jih poznamo v gospodinstvu, vzele akvari, notri je filc, ki smo ga namočile z alkoholom in to je to. Pa vsi smo si nadeli zaščitna očala. Tudi tisti, ki jih sicer nosimo, imamo pa dvojna. Lega. Wow. Čudovito. Najbolj stožec, ja. Kako vidimo nevidne stvari? Bodi si je to temperatura, bodi si je to neka skrivna oziroma skrita struktura snovi. In potem kažemo ne fiziko delcev kot samo, ampak princip, ki ga mi uporabljamo pri odkrivanju fizike delcev. Ker tudi mi kot znanstveniki, oziroma cernovci kot znanstveniki, oni ne vidijo delcev. Ne moramo videti elektrona, ne moramo videti miona ali česarkoli podobnega, vidimo, kakšen vpliv ima na druge stvari. In enako lahko vidimo s temperaturo, ali pa z maso, ali pa s čimarkoli podobnim. In to je tista stvar, ki jo potem počasi približujemo mlajšim občinstvu. In v resnici ravno te delavnice s tem skritimi stvarmi so najbolj popularne skozi vse starosti. Ja, to je čisto fascinantno. Jaz sem sicer navajena, da lahko gledamo nanodelce pod mikroskopom, ampak gledati še manjše delce se mi zdi pa totalno fascinantno. Doživiš, no, tukaj, da res vidiš, nobena slika ne more tega počarati. Če... Ja, vsekakor se mi zdi, da ravno ta del, da hočemo prikazati, kako deluje znanost, ima oba aspekta. Hkrati, da jih morda začne to mečkam bolj zanimati, karkoli, ampak tudi, da začnejo delovati kot bolj aktivni državljani, če temu lahko tako rečemo. Naprimer, zelo pogosto imamo kakšne znanstvene pogovore tudi v politični sferi ali čemarkoli podobnem. Naprimer, ali potrebujemo novi blok jedrske elektrarne Krško. Tukaj so res zelo pogosto težki znanstveni argumenti za ali proti. In pomembno je, da ljudje ne razumejo nujno, kako deluje ta jedrska produkcija karkoli, ampak da razumejo, kako smo do teh podatkov prišli. Isto je, ko enkrat govorimo o cepivih, ko govorimo o vseh ostalih stvarih. Ne rabimo mi razumeti vseh znanosti, zato da razumemo, kaj bi znalo biti mogoče pa vendarle mečkam bolj prav kot to drugo argument. Se zelo trudimo, rišemo, ampak se mi zdi, da to, kar vidimo zares v eksperimentu, je neskončno lepše kot se pravi, to vzdiganje in padanje meglic v nekih provizoričnih geometričnih vzorcih je neskončno lepše kot to, kar lahko človek nariše. No? Včasih imaš občutek, kot da gledaš zvezdni utrinek, ki se odvije pod tabo, ali pa da zasleduješ sled turboletala, ki frči pod tabo. Je. Ker na konc koncev se moramo zavedati, kot vsi, ki komuniciramo v CERNu, da ljudje, ki pridejo sem, ki pridejo v Science Gateway, oni ne bojo znali tega, ko bojo šli ven, ampak mogoče bojo pa mečkan več razumeli, ali pa bojo vsaj razumeli to našo strast. Ja, Anja Krajnc-Horvat omenja vpliv srednje šole, naš današnji sogovornik, ki smo ga kar nekajkrat slišali, prav tako fizik Andrej Gorišek omenja osnovno šolo in pa to, da je takrat gledal serijo Karla Sagana Kozmos in to ga je pritegnilo v fiziko. Čisto za konec, dr. Tadej Novak, kaj pa je tebe pritegnilo v to sfero fizike? Ja, jaz sem se mogoče za to odločil malo kasneje kot ostala dva in sicer, ko sem med fakulteto šel za 2 meseca v CERN na poletno izmenjavo in tam sem v bistvu videl vse te stvari, o čemer smo se danes pogovarjali in to me je nekako prepričalo, da sem se odločil potem upisati magisterski študij že fizike osnovnih delcev in kasneje na doktorat. In ti ni žal? Ne. Kaj recimo načrtuješ, česa se najbolj veseliš oziroma kaj bi želel odkriti ali raziskovati na tej tvoji nadaljni poti? Ja, seveda se vsi veselimo vključno z mano, da bi odkril kak nov delec, ker to bi res odprlo čisto nova obzorja naše panoge, lahko bi raziskovali, pač bi vedeli, kaj iščemo, kaj lahko naprej raziskujemo. Po drugi strani me pa zelo zanima, kako čim bolj natančno opisati detektorje, s katerimi mi delamo, ker so tudi simulacije zelo pomembne in s tem se trenutno največ ukvarjam.
Ja, fiziki imate še kar nekaj dela torej pred sabo, svetovna javnost računa na vas. Poslušalcem pa najlepša hvala, ker ste nama danes prisluhnili. Z nami je bil torej kot strokovni komentator dr. Tadej Novak, ki je fizik, sicer občasno gostuje v CERNu, je zaposlen na Inštitutu Jožefa Štefana in je tudi sodelavec evropskega projekta SMEŠ, ki ga vodi Univerza v Novi Gorici. V reportaži ste lahko slišali ogromno sogovornikov, to so Andrej Gorišek, Rende Stirenberg, Markus Cerlojt, Simone Kampana, Michael Dozer, Charlotte Varakavle, Anja Krajnc-Horvat ter Sašo Novak, Mojco Delač, Sašo Senica, Gorana Deklevo, Sašo Dolenca in Majo Čakarič. Hvala Saši in Znanosti na cesti za organizacijo ekskurzije in Mojci za prijateljsko pomoč pri posnetkih. In tu že gradim most do naše prihodnje epizode. Zadnja epizoda Frekvence X v februarju bo prav na 29. februarja. Lotili se bomo avtoimunih bolezni, kjer se končno začenjajo pojavljati posamične rešitve. V mozaičnem pregledu meseca pa spomnimo tudi na Hallersteina, ki je februarja v Ljubljani dobil svoj spomenik, zvezdni opazovalnik in pa na nove živalske in rastlinske vrste, ki jih je nasul februar. Lepo se imejte, do prihodnjič pa vas lepo pozdravljam, Maja Ratej. X.